Ja, res je, današnja zmaga je pomembna, predvsem zato, ker ja, letos jih še nismo premagali in je bilo tole danes en dober sporočil za vnaprej. Igra. Ja, res je, po dveh tretjinah smo vodili 4-0. Na konc zadnja tretjina mogoče smo majčkem popustili, malo preveč napak smo delali in Lustenau hiter kaznuje, ampak še vsej en 5-2 in zmaga ostaja pod Mežak. Ja, za nadaljevanje pomeni samo, igrati moramo tako, kot smo igrali zdaj zadnje dve tekme in mislim, da bo vse v redu.